Lep pozdrav v novi oddaji Vesele žlice. Tokrat sva s Filipom nedeljsko razpoložena, nedeljsko oblečena, ravno iz nedeljskega sprehoda, ne, hecam se. Ampak ja, delali bomo pa neko tako tradicionalno nedeljsko jed oziroma juho. Če so šla prej na sprehod, zakaj? Če si me 5 km ugnala, tako kot Premalo, vsako še pet, nedeljo. še pet. Skratka, po sprehodu ali pa tudi ne po sprehodu se vam zna prileči ali goveja juha. Danes vam bo Nastja, mislim, ne bom probala naučiti, kako to nares, seveda in vrata več. Bo mi ratalo, jaz vem, jaz sem danes, moj cilj današnji je, da se ti naučiš kuhati govejo juho, ker je res zelo, zelo enostavna. In potem mi vsako nedeljo skuhaš govejo juho. A veš, prej gremo na sprehod, daš kuha, gremo na sprehod, prijemo nazaj, bo juhica že skoraj kuhana, naribaš kašo, ne? To je moj cilj za letošnje leto. Lej, se, rekla smo o dobrom in slabem. Tako, seveda, tako, bomo... zdaj bo bolj o slabem. Ja, uvodna špica. Okay, kot glavni kuhar sem zbral in nabral na tržnici sveže vse tele sestavine, ki jih imamo danes tukaj. Če vas zanima, kaj tole je, odkje je to, imate sestavine spode. Jaz pa predlagam, da kar začnemo kuhati, Nastja. Ja, tudi jaz se strinjam. Zdaj, kaj bomo prvo naredili? Ti, Filip, boš v ta lonec za govejo juho. Za govejo juho vedno fajn, da imate en velik lonec, da lahko malo več skuhate. Lahko tudi vedno tudi zamrznete, potem date v hladilnik, par dni lepo ostane. Tako da... Mi da imamo lonc, yeah. 6 litrov velik, kaj je tvoja naloga? Mleko. Na ponga z mrzlo vodo. Aha, z mrzlo vodo. Ja, tako, tako. Pa bi se mogoče lahko tudi vroča voda dala? Mrzla voda. Mrzla voda, ja. Ok. In v to mrzlo vodo bomo dali goveje kosti in goveje meso, to je goveje stegno. In bomo to pokuhali, da zavre. Potem pa bom povedala naprej. Vmes si lahko, ko bo juhica, ko bo meso zavrelo, si bomo pripravili ostale sestavine. Jaz damo govejo juho, naslednjo zeljamo korenček, potem ga dam malo več, ker to je edina stvar, ki bolj od zelenjave pojeva. Potem papriko, zeleno, čebula, česen, por, paradižnik, pa potem imamo še začimbe, svež petršilj. To so vse sestavine, ko so nekaj taka, se mi zdi klasika. In predvsem, še potem tista neklasična, neoprijemljiva stvar, veliko ljubezni treba dati v govejo juho. Drugače, kdo je pa tebi govejo juho delal v mladosti, mislim, a to... A ti pa babica. Mislim, ta recept, po katerem bom delala danes, je od mojega atija. Ha, mislim, ja. Jaz sem tudi v bistvu lepe spomenuje na govejo juho in dejansko sem jaz že govejo juho parkrat kuhal. Ker sem zelo rad jedel juhe. No, pač skuhal sem... To ti skor ne verjam. Mislim, ja bi se ono z vrečke sem skuhal, no, ampak je bila glih tako v redu, a ne? A veš, kaj vrečka pa sam... Tako, ne? To smo nespeš na glas povedati. Dobar, ampak sem. Okej, malo več vode boš mogel dati, če malo vode še dej. Ja. Potem pa bomo dali kuhati meso. Vmes, okay. Ko se bo kuhalo meso, bova midva pripravila zelenjavo. Pa danes bova delala polje govejo juhe še. Zdaj, govejo juho veste, da lahko date rezance, lahko date ribano kaščo, kakve kroglice. Meni je najbolj... Palačinke, fritate. To tudi lahko. Nisto pa dobra ideja, to se nisem spomnila. Mi da bomo danes delali ribano kašo, bomo naredila kar svežo. Pa bomo dala potem v juhico. Evo, takle, požegajmo. Zdaj pa lahko daš kar meso noter. V vodo? Ja, v vodo. Kaj? No, dej, no. Aha, ja pa kaj, kar noter ga naj dam. Ja, ja. Kar naš... No, dej, Filip, noter meso. Če bo... Ok. Ja, super. Še kosti. Samo to se mi pa ne zdi smiselno. A zato se reče goveja juha? Ja. A bejš, bejš. Aha, ok, vrejo. Okay. Dobro. Zdaj to pokrijemo, bomo počakali, da juhica zavre, potem bomo ven dol pobrali, jaz vedno poberem, pač ni nujno, ampak jaz vedno poberem stedilko penico dol. In potem bomo dodali noter zelenjavo, še počakali, da še enkrat zavre, še enkrat jaz bolj poberem malo penice dol. In potem danes, ko sam zapreš, pa se samo kuha. Jaz se kuham manje 1-2 urci, zdaj odvisno, no, pač dlje časa, ko se kuha, boljša zna biti. Še posebej, ker juhca, večina pa smisla, ok, to sam tekočina, ampak gre za zelo hranljivo zadevo oziroma zelo hranljivo jed. Ne vem, če si vedel, Filip? Ti bom jaz razložil, pač kolagen, pa veliko teh mineralov, pa teh stvari, ne, magnezij, fosfor, kalcij, ja, ja, ja. Tu vse stvari grejo dol z mesa, ne, in potem v juho, ki jo zaužijo. Bravo, prav, ja. Lepo si se naučil, samo hodila sem povedal, da več kolagena, dlje časa, ko juha kuhate, več kolagena potem vsebuje. To sem hodila povedati. Dobro, to je tako si. Ne, ti pa nisi vedel. Da, dobro, urejo, ja, okej. Okay. Okej, zdaj pa najna naloga je v tem času, ko čaka, da juhica zavre, da ti ne, da nareževa zelenjavo. Ja, tam na uni strani zelenjava. Ne, ne. Kaj? Ne, okej. Okay. Vse, nimaš veliko dela, kot smo že na kar pripravljene stvari. V glavnem, pri korenčku odrežeš tele, čebulico odrežeš tole, olupiš česen, daš na pol, spraskaš
No, ena stvar pa eno točno, tako smo rekla. Ja. Ali mora to še uprati? Ne, je že uprano. Ok, torej to stran. Ja, to stran pa imaš pripravljeno. Bo mi zdaj en krožnik. A ja, to sem zdaj že končal. Ja, ja pa tule še tole odreš. Aha, okay. Zato, ker ti je že Ambrož pripravil malo naprej stvari. Ne Ambrož, da Filip je pripravil. Ne, nisi ti pripravil. Ok, v redu to imamo. Evo, tole imamo, zelo imaš pa česen pa čebulo zrihti. Ja. Jaz sem tule že por, malo ga še operem. Ko mi ti rečeš, če sem pa čebulo zrihti, kaj točno to pomeni? A neče ne rabiš rezati pri... Tema je fajn, to si tako hitar konc. To je pa že. Ne olupit moraš. A ja, ja no, pa reč ne olupit moraš. Prav celo moraš. A to tudi moramo lupit? Ja. Ok. A bi, no, da ti kaj naprej pove, kaj jaz bo to da še... Ja, če me skrbi, tu te gledam. Tudi gledalce skrbi se. V tem je, zato gledalce vedno to do konca gledajo, ker jih zanima. Ali se bo tokrat res poškodoval ali ne? Jaz sem razmišljala, da bom začela kar delati vmes zdajle ribano kašo. Zdaj za ribano kašo res pravite sami dve sestavine in to sta jajce in moka. A tudi to mora dodati vse? Ulup, ja. To je ulup, Filip. Jajce pa moko. Da dobimo tako trdo testo, potem ga pa sam na ribežnik naribamo. Kaš lahko vedno pač damo tr sveže v juhico, lahko jo posušimo na zraku, pa pa shranimo za naslednjič. Teda čist poželim, da bomo danes naredila kar svežo. Evo, takole. Zdaj približno izdelam dve jajce, tako da si bote imali... Si. Dve jajci, hvala za slonični popravek. Pa 130 gramov moke, to je tak 5-6 zvrhani žlic moke. Imam eno umestno vprašanje, kaj jaz naredim s to čebulo? Tam gaj daš na krožnik, nič. A nič? Ne, to je to. Na okay. Krožniku imaš pripravljeno zelenjavo. Dobro. Daš, tudi česen daš tja. Kaj pa je to, krompir? Ne, to je zelena, gomol. Aha. Ti si jo krompir. Ok. To je prvo zdaj tudi na pol, pa odaj okay. Semena ven, lepo oper, poš pa še to, pa ti še pa to na koncu pokažem. Se bo, Filip. No, ne, nadaljuj ti tam, ne. Se bom, ja, no. Se si zaostaja za mano. Ne, pa ne. Evo. Kaj sem hodila reči je pri tej kaši, ki mi je padla noter, gledajce. Pardon. A to se ti zdi smešno. Ja. Testo ne rabi nič počivati, mi ko ga lepo zamesimo, edino kar je ful fajne, glaže ribate, da dajte za pol ure v hladilnik. Teda mi da bomo zelo jedno testo naredila, ga bom dala v hladilnik, potem ga bomo pa, ko bo juhica kuhana, še naribali. 130 gramov bele moke. Pa dve jajčke. To je to noč vode, noč drugega ne moramo dodati. Joj, Nastja, imam eno zgodovinsko lekcijo za, da ti imaš to krat zgodovino. Zdaj sem se spomnil. Ja. A si za? En test da naradimo. Ja. Ne, lej. Sveč, da nijem rada zgodovina. Ja, si zato bi pa o tem rad govoril, da jaz dobro izpadam enkrat. Zdaj sem ne bo. Torej, juha kot taka, a ne, v tem včasih, v Rimljani, Grki pa to, kdor je juho jedo, je bil načama reven. Torej, šlo je za jed bolj revežo, ne? Potem bo v bistvu v enem obdobju so pa juho kar naenkrat prestavili na dvore in so jo te pač bogati pa izobraženi ljudje začeli jesti. V katerem obdobju je to bilo? Ali zmeru stoletje povejati? Zela pa obdobje. Nekako, ne? Ne vem. Ok. To sem mi tako vedel, da noš vedela. Renesansa je bila. No, zdaj pa pod vprašanje. Ja. Kdaj je bila renesansa? A dej, ti, no zakaj me zajebavaš tule? Poveš, da nič ne vem o zgodovine, ki je bil moj najhujši prezir. No, ampak... Vedno sem bila bolana, ko smo imeli zgodovine. Ampak, da vam jaz povem... Što res da bo dolgočasno. Renesansa je to zanimivo obdobje bilo v zgodovini, no, med tem okrog 14. do 17. stoletja. Torej ljudje, kot so recimo Shakespeare, Petrarka, Leonardo da Vinci pa te modeli so bili takrat ta glavni. Zdaj, kaj so ugotovili, vam mogoče povem, me dodajo, ker sem zdaj ugotovil, da jaz dveh stvari naenkrat ne moram delati in se moram trudno posvetiti tej svoji papriki. Polovica je že šla, še pol imam. A bi imaš še ti kaj povezano z receptom, kar bi rada povedala? Lahko tako počasi delaš. Oziroma, kaj zdaj ustvarjaš? Kaj ja, jaz tu zdaj delam... A boš to, daj imamo... Ja, jaz delam ribano kašo. Okay. Ki lahko seveda tudi kupite, ampak se mi zdi, da je tukaj enostavno lahko naredite domače, pa je boljša. Zdaj, tako je fulje odvisno pri ribani kaši, testo mora priti trdo, tako kompaktno, če ne pride, sponaj jajce malo večje in je več tekočine, potreba dati potem malo več moke. Teda jaz se nekaj dve jajce 130 gramov moke, tako tudi čas je dati treba 150 gramov moke ali pa 160, odvisno zdaj res, koliko so jajce velike. Če so malo manjše, bo 130 dovolj. Tole imamo jaz zelo čist preveč moko še. Zdaj, eno umestno vprašanje, koliko časa pa to, mislim, kaj se zdaj mora? Ste mora iti čez voda? Ne, si mora zavret, potem bomo pa dol pobrala peno, ki nastane od mesa, potem bomo pa dala to zelenjavo, če boš ti do takrat uspel sploh,
noter. To da zdaj želito. Mislim, ne, sam ti to papriko, prosim, zdaj še hitro oper, no, daj hiter. Oper. Ja. Zdaj pa daš potem, no daj, oper prvo. Oper. Začim pa imamo, jaz znam, no, v govejo juho lovor, tukaj imam lovor posušen, sol, poper, baziliko pa majron. To so začimbe, ki jih dodam, že v bistvu zelo zraven zelenjave, vse stvari hkrati. Potem pa dam sam na en dvojko od 9, 2 od 9, torej jaz čist mali ogen, pa pustim kar zaprto uro pa pol, da se kuha do 2 uri, no. Teda goveja juha, res, na začetku imaš 10 minut dela in to je to in potem dansko stvari se stvar skuha sama. Ni, ste hiter, no? Kaj? To daj sem, to nareš, daj na pol. Na pol? Na pol, ne rabba celo, da, kakorkoli hočeš. Daš na pol in potem boš mogel to... To je tržk kokos. Ja, je trdo. Sam ne si, ne, deko si škaj naredil. Potem boš pa to samo lupo. Če se res ne da zarezati. A ti jaz pomagam, Filip. Ja, čak, samo, mogoče sem pa narobe, ja, s tem sem narobe udaral. Evo. Ja, Nastja, to bo vodil do poškodbe, to sem jaz 1000000%. Pa ne smeš tako razmišljati negativno, ti moš reči, tole mi bo uspelo, pa če uspelo sem mi bo. Za gozdo. O, super. Ja, a ne hodiš v fitness? Drugač pa... Ja, ne, ker so bili zaprti nekaj časa. Drugač pa hodila sem še to povedati. Da govorim... Pa kaj je? Joj, Filip, ti si tako slab pomočnik. To je nevredno. Kaj si naredil? Ja, za gozdo sem ga noter, ne? Filip. Aha. Vesi, da strani. Ja. Sam, meni, moj sistem je bil bolj všeč. Ali znam, veš, da ni toliko enostavno? Ja, sem vi, ni. Iz toka skupla, iz toka stota trdo zeleno kupla. To zelo hitro, lup, ajde. O, kako pa? Ja, v lup. A kaki vi? Aha. Ok, v redu. Joj, a to sem vam že rekel, da sem enkrat, da sem vse mlazno že enkrat. Vse vem, kao boš mi rekel. Kaj, za, ja vem, ampak oni ne vejo. Ja, no ne, enkrat sem bil na, na neki, oni, prireditvi. Prireditvi, ja, in sem imel potem to fancy pogostitev, na koncu v neki VIP loži, ali kaj že bilo. In sem imel pač tam sadje, stvari, del neka na pejčke itd. In sem imel tudi kiwi, ne. In pol sem vejo, kiwi je bil, pač, tako, na pol prerezam pa v lupini svoji. In jaz seveda, pa nisem vejo, kaj ne z unim kivijom naredim, nisem enega modela, ki je bil seveda tam sam zato, da me zajbava, sem ga pač vprašal, kaj ne zdaj s tem kivijom naredim, pa rekel, da je to pač z lupino tam... Da moš vse ga pojesti. No, vse ga, sem pa vse ga pojedel, no, sej, mislim, malo je bilo hrapavo, ampak... Oganen, tak cepec si, da ne veš, da moraš kivi lupiti, pa tudi tega ne znaš lupiti. Takrat sem bil 13, ter kaj bo otrok pred 13-ih vek? Ja, se to vse pred 20-ih, mislim, pred 5-26-ih tega ne veš. Ja, pa se ni več kivija zdaj doma z lupino. Dej, dej, dej. Ja, pa... Filip, če boš tak delo, tole kamer ne bo šlo. Jaz. Če, ampak če različam... Jaz sem rekla, da juha 10 minutah gotova, ti boš pravil pol ure, da boš... Ja, ampak to meni, da če si sposoben, ne, mislim, pač se moramo več levelov imeti, ne, beginner pač, beginner, oziroma motorični beginner, okej. Zelo slabo. Kako če se zdi tega lota, res? Ja, v lup, bom jaz. Ja. Tak, ja, evo, Filip, bravo, bravo. Ja, ampak, a veš, to je... To je tako, kao on ta dober gozdar. Ta dober gozdar ne gre takoj seka drevesa, ampak prve 4 ure sam... No dej, ti 4 ure, seki. Sam sekiro, kako se temu reče, lušči, ali bi sem prepravila, no, da se ona, veš, da je pa bolj ostra. Ampak ne bom te zdaj obremenil s temi gozdarskimi zdajami, Nastja. No, zdaj povej mi, kaj imaš pa ti najrajš v juhi od teh dodatkov? Najrajš imam... Ha. Ja. Brezance, klasika. Ja. A ne ribano kašo? Ne. Jaz sem pa ribano kašo še. Mislim ribano, mislim vse mi vredo. Ok, tale juhica bo zdaj zavrela. Ja. In fajn, da te bolj počasno tole vreje, da imaš ti čas. Jaz pač temperam, ne? Da ni vdaje nekih praznih teh momentov. Zdaj, če imate še vi kak trik, ki ga uporabljate pri Lupine, kuhanju? Ne. Vse si konc. Pri kuhanju goveje juhe, nam lahko v spodju komentar napišete, ker se mi zdi, da veš, vsaka dobra gospodinja... Ali gospodinjec. Gospodinjec ima en trik za goveje juho, veš. Jaz sem pač dan zelo tako delala, moja ati, moja babica, moja smet. Moja babica, veš kaj je od moja babice trik? Moja babica trik je, da ona čebulo, veš, ona ima ono staro plato, veš, ko imaš ono električno, veš. Ne, ampak okej, si predstavljam, ja, električno plato. Ja, in ona potem to čebulo, v bistvu na tiste električni plati prepraži in potem da notri juho, da dobi juha nek tak poseben priokus. In to je njen trik, naprimer, ne. Poleg tega, da dela z ljubeznjo, seveda. Moj trik je, da rečem ženi, da naredi govejo juha.
Res dober trik. Ja, res dober. Od danes naprej ne bo več mogoče. Ne, ne bo. Evo, zdaj imamo vse zelenjavce narezano, vse to bomo pol v bistvu vrgla noter, dodala začimbe in potem bomo šla čakati. Na ja. Sprehod, 5 km še enkrat. Ja, ampak kaj zdaj narediva? Zdaj tukaj dejansko, koliko še tole rab? A to si ta, si sploh ta pravo rinko prežgala? Ja, slem, se že visi, da je že skoraj vre. Aha, okej, okay, v redu. Ampak še sve odpira delik. Ja, pa torej zdaj imava tole mava narejen. Tu imava narejen, zdaj bova penico ven pobrala. Ja, vega, sam bova še počakala. Ja, malo da še počakam, da. Pa to damo v hladilnik, tole maso za ribano kašo. Da se malo strdi, da bova lahko potem lažje naribala, drugače je kar precej težko naribati, ko se lušči. Teda, jaz mislim, da te stvari mama zdaj v bistvu narete. Hodila sem še sam za juhico pove, da se juhica vedno lahko da zamrzniti, kar pomeni, da ko je juhica kuhana, jo ohladite, date lahko v posodice, najboljše v kake plastične, in potem date v skrinjo in lahko juhico potem avtomatsko, ko rabite, odtalite, da rabite v bistvu vsak teden znova kuhati sveže goveje juhe. Drugače lahko tudi par dni imate komod v hladilniku, kar je fajn, ko je v hladilniku, naprimer ponadi je drugi dan še bolj dobro, pa vedno lahko, pač, če vam je to pomembno, naslednji dan, ko se juha ohladi, oziroma ko se ohladi tudi tisti dan, se gor nabere maščoba in lahko v bistvu tisto maščobo potem odstranite iz juhice, da je manj masna. Dej, no, dej, poberi, to je že, ja, to je že, Ja. Evo, jaz vedno poberem tekle penico dole, zdaj, če imate kakšno manjšo sedilko, bi bilo boljše. Kaj tale mogoče malo prevelika? Jo, je to tako cedil, ko je moja babi ribnik pucala, ki je imela... Ja. Mislim, no, podobno, no. Ampak sistem, koncept je bil isti, zajamaš pa... Jo, tole okay. Smo pobrali dol. A to imaš čoba, drugače, kaj to? Ne. Ne? To je okay. Mesa, niti ne vem, kaj je. Okej. Okay. Maš čoba, je tudi zdravo, nekaj se to nabrali. Več stvari iz mesa. Ja. Okej. Okay. Noter damo to. Ja, zdaj damo pa vso zelenjavo, ki smo prej narezali, olupli, oprali. V juhico. Uh-huh. Evo, takole. Boliš kdaj v fajn vode, glih, lepo bo čist polno. Ja, ker sem profesionalc. Damo začimbe. Kaj imaš tom? To je majron, uh-huh. Bazilika. Uh-huh. Tego, jaz dam kar po občutku. Zdaj, če imate rade, je malo bolj začinjeno, ampak jaz mislim, da je težko to preveč začiniti. Imam eno vprašanje. Za koliko ljudi pa imamo mi zdaj tole danes približeno? Tole je še, tole bo 5 litrov juhe na koncu, tako da za ful ljudi. Mislim, bo za celotno ekipo, koliko nas je danes 12. Uh-huh. Ja, zato pa jaz pač vedno reč skuham več juhe, zaradi tega, ko je pa lahko zamrzne, vzim nam v hladilnik, pa imamo še par dino. Tako da lahko potem, v bistvu enkrat na mesec skuhaš, pa imaš pol za cel mesec. Ok, aha, to se še malo takole naredi. Malo popra, da še zemlje malo popra. To sem. Sol. Jaz vedno reč manj solim, pa potem dosolim, ko pač vsak tam dosoli, no. A kakor ima kaj rad? Kako daš tega popra? Še. Rajš manj solimo, pa potem dosolimo, ko pa da bi preveč, ko popra res ni dobro, če preveč stane. Evo, to je dejansko zdaj to. Zapremo, damo na dvojkico, oziroma na čist mali ogen, pa pustimo. Uro pa pol je ful fajn, lahko tudi dve uri pa pol. No. Saj uro pa pol pa mora biti, da ste res tiste okus, da na koncu tista pravi, no, pa da je meso se fajn skuha. Ne, bom šel jaz pozaro, ti se pa za sprehod probaš. Ja, ne, nekaj sem še pozabila. Petršilj. Ja, oprosti. Noč, grem jaz pozaro, pa ti sam tlele reč adijo, pa se vidimo, bro. Adijo, ja. Petršilj je vedno ful fajn dati svež noter, če imate i tega, imate v trgovini, je vedno na voljo. Teda to se mi zdi, da pač ni problem, kakaj druge začimbe je težje dobiti petršilj, pa res vedno dobite. In date en šop petršilja, meni je fajn, da ga dam veliko, mi je ful všeč ta okus. Tako da jaz bom zdaj tole malo sem splahnila in dam pa kar cel šop noter. Evo, takole. Še zadnja stvar. Zdaj vse sestavine pa količine imate spodaj pod videom, da si še lahko enkrat preberete, ampak meni je tale varianta juhice res najboljša. Če imate kakaj skrivne svete, pa tudi napišite spodaj pod komentar. Jo, se vidimo čez 90 minut. Goveja juhica je kuhana. Evo, takle, ugasnemo. Uro pa pol smo imeli, lahko bi še več poželi. Kaj je pa zdaj naša naloga, je pa ta, da jo predsedimo in zakuhamo to ribano kašo, ki smo naribali. Evo, takole. Evo, takle, Filip. Ja. Jaz iz juhice, ne, nekateri pojejo tudi so ostalo zelenjavo. Eni smo pa zbirčni in je, ne? Eni so zbirčni in je, ne? Poželi. Mi da korenček ven pojeva, no? Ja, recimo. Evo, takle. Ne bom zdaj vse pre, ampak glede to, da bomo imela midva zdaj le za
Da vidite, da, mislim, da začutite to, kar bomo mi dva začutila. En korenček še moramo piskati, ne? Ti boš korenček, ne? Ja, lahko bi korenček, ja. To je ena redkih zelenjav, ki jih ješ. Ja, ja, ja. Tukaj, mislim, da imamo zadost. Ja. Takole. Ok. To bo pol za vse ostalo, ja. In zdaj, v bistvu, juhico potem... Vedno je tako, da nikoli ne delamo v celo juho rezance, ampak se vedno odlijemo to, ko hočemo, ne vem, za 4 krožnike. In notri kuhamo tem rezance, damo kroglice, naribano kašo, čist po želji. Jaz bom zelo tole prežgala, pa bom notri zakuhala še... Aha, prav zakuhala. Ja, to je tako testenine, v bistvu. To je tako testenine, je treba par minutih kuhati. Ja, no, da. Ja. Daj, sem tole zdaj notri dala. 5 minut približno rabimo, da se... Jo, se bo zadost, da ne bo preveč. No, ampak zdaj tehnično gledano. Ja. A bi lahko jaz... probal juho, pač brez, zdaj, ja, mislim, tako žličko. Probi. Mislim, ker jaz mislim, da tudi zdaj le midva ocema, sej ne rabimo zdaj, to bova midva... Ja, jaz bom dala tule malo juhice gor, pa lahko tudi probaš. Ja. Še korenček ti dam, evo. Pa pol je ful fajn, no, to še mogoče kot en trik. Tja boš mogli po žlico, kot tukaj jih ni, Filip. Ja? Povem trik. Bom povedala trik. Sam ne onga to dobrega, onga vmesem, ja. Trik, mislim trik. Vedno morate zelenjavo, potem ko juhica kuhana, čim prej odstraniti, še posebej, če je zunaj vroče, da vam juhica slučajno ne zakisa. Da, zelenjava se, ko juhica kuhana odstrani, potem pa juhico ohladite, pa shranite v hladilnik ali v skrinjo. Tole najino že vroje. Prinesla sem žlice. Tole je čista juhica. Boš ti šla. Ona vitamina, evo. Tale se pa kuha. Ja. Še malo korenčka še noter. Berete subjektivno oceno brez korenčka. Ja, ok, prav. A veš, mislim... Mogoče pa, da bo treba še malo soliti, ko nisem veliko solila. Ok, ampak dajmo to probati. Dajmo probati. Makam se. Ja? Gre v pravo smer. Malo soli še rabi. Drabi, ne? To sem tudi jaz hodil reči. Ampak to je, če boste mogli posoliti, ni noben problem. Posolite. In boste potem s tem zaužili svoj... Vse te vitamine, minerale, kolagene, korenčke, vse boste, pa še kašo. Vse boste dobili. Ti tole probaj, Nastja. Jo, tole, kak fajn zgleda. To bo eno fotko naredi. Ti tole pojej in potem mi dva se posloviva. Ja, tako. Ja. V redu? Ne, lahko se ti posloviš, jaz zmedla. Aha. Ja. No, moje ime je Filip Pesek, ful zanimiv sem, če me boste sledili na Insta. No, pustimo zdaj to. To je bila Vesela žlica, se vidimo v naslednji oddaji. Zdaj en mesec.